Pred zaposlitvijo sem delala na banki, bilo je stresno, potem me je pa zadela možganska kap in zdaj sem tu. Korenika mi dejansko pomeni stik z naravo, vsak dan je drugačen od prejšnjega, ne bi zamenjala tega dela za nič na svetu. Tu se lepo počutim, sem med dobrimi prijateljami, se razumemo, se pohecamo, se pomagamo sami med sebo. Rad bi pa bil, ko bi te program dole šel. Prej sem bil doma, te sem bil na zavodi za poslovanje prijavljene, sem iskal, sem internet noj šel, korenika mi je drugi dom. Srečen sem, ko lahko pridem vsek, nikon ino ne bi šel.